Eccola. Luna prišla na obisk, maček tudi. Poslušajte, včeraj sem gledal posnetek onesnaženost vod v Sloveniji. In je govoril en doktor iz biotehniške fakultete in je govoril o motilcih hormonov. To je zdaj prvi, da je govoril po televiziji o motilcih hormonov, razen Antona Komata. Ampak od uradnih pa prvi. Jaz sem po motilcih hormonov govoril 10. decembra 2015, ko je bil referendum o družinskem zakoniku. In te motilci hormonov so v bistvu, ne da so motilci hormonov, ampak spreminjajo DNK in sterilizacijo delajo. Sterilizacijo in DNK uničujejo. In zato je toliko pedrov pa lezbijk. Pa zato je toliko ljudi neplodnih. In te kemikalije so v pralnih praških, v šamponih, v deodorantih, v avtomobilski industriji, za hladilne tekočine, pa še kaj drugega. To je vse depopulacija na svetu. Tako da seveda. In kaj lahko zdaj naredimo? Totalno samooskrbo je treba narediti. Vse morate doma narediti. Pa v Boga morate verjeti. Tisti, ki je bolan, da bo nazaj zdravje dobil. Lahko pa tudi pogledate film od Bruna Groninga. Skratka, kemikalije si jih je treba znebiti vseh. In zato bojo tudi glave letele v Sloveniji. Tisti, ki so jih pripeljali v Slovenijo, bojo odgovarjali s svojim življenjem. Zaradi zločin, rodomor nad slovenskim narodom. In ne morete reči, da niste vedeli, ker sem jaz to študijo bral 2015 v živo na televiziji, decembra. Študija je pa stara iz 1998, Friedrich von Saal. In Posedi, ki je bil prej sindikalist, je zdaj na Inštitut za varovanje zdravja, ko je že, a varstvo hrane. Posedi. Ti, če ne boš ta teden izjave dal, ma ti boš itak letel. Tebe bomo izgnali ven iz Slovenije. Ker si izdajalec slovenskega naroda. Za šolde si se prodal, državljanstvo ti bomo vzeli.